Isto ponazarjeno legendo, ki govori o nastanku Brdskega jezera. Tako pa naši turisti uživajo in spoznavajo zgodovino Celovca. Evo ga, tipični turisti, ki ne vejo, kaj bi sami sabo. Evo ga, otroci so našli svoja igrala. Lakota. Nika drži tale stol po pizi. Je zelo močna in zaradi nje se ne bo zrušil. Enih par koražnih gre pa kar peš gor, aleluja! In takih je kar nekaj. To se bomo še nahodili. No, ena ekipa je pa obupala in so se vrnili nazaj. Midva z Lano pa strajava. Pridna. Pripravljajo za tobogan. In naši so prišli z liftom pravkar. Evo pa smo skupaj. Naša Nej gre v tobogan. Adio tobogan. Adio Nej. Adio. Evo ga, maratonec je prišpel. In sedaj je na vrhu tega čudovitega mesta. Eni se pa vračajo dol po drugačni poti. Ta ni zame. Zadovoljni obrazi naših devetošolcev na čudovitem izletu. No, do tot lahko tudi tečete in šprintate. Sedaj smo pa zares na samem vrhu tega piramiden kogel stolpa. In kak se imate, fanti, je bo kdo kaj povedal? Svetovno. Ja, fajn. Svetovno? Dobro, sam da nije avstrijsko. Cesto zvito. Ja, to je... Cesto mu redi, prej. Skaniraš pa ti pa... Ne, se dobro Ja, wollte, dass wir ihn noch am Morgen probiert. Wir müssen da auch noch hin. Dio Lana. Siga. Che zanimivo. Ja. Ful lep, čudovit, razgledni stolp. S pogledom na Vrbsko jezero. Čas za zasluženo prehrano. Zasluženo kosilo. Poglejte, tako pa se je kosilo v času korone. Z maskam. Zdaj, kako bo te gledati, kaj je to?
Kako je naš tim lačen, poglejte ga. Juhamo izjemno tek, ne? Nekateri so si privoščili še nekaj kosov kruha. Sedaj pa še vrhunec dneva. Ogled planiške velikanke. Tale kolega zraven mene je moj učenec in je prvič v planici in prvič na sedežnici. Ni strašno. Nikola! Evo, moramo posnet. Evo, skakavka se vrača nazaj. In takole, na vrhu naše velikanke, da otroci dobijo vtis, kam se spuščajo naši junaki. Mamma mia! Lahko še pomahate, kaj ti sedaj nas čaka le še pot domov. Adio Slovenija, adio Ponce. Eni še gremo pa pes dol. Recimo, to je tale grupa. Vse smo že danes doživeli, le še to je manjkalo, sneg. Vprašamo Taja, kdaj nazadnje se je kepal. Ajde Taj, 3, 2, 1, action. Žrtev na drugi strani.